Dobrodošli na moj YouTube kanal, moje ime je Nino Kolarjevič. Tokrat bom govoril o situaciji pri nas. Situacija je katastrofalna. Začel pa bom prvo z vicem o Kardelju, to je star vic, ki ga verjetno starejši vsi poznate. Torej, Edvard Kardelj je slišal, da ima neki kmet težave z bolno kravo, šel je k njemu in mu dal nasvet, kaj naj stori. Ob ponovnem obisku tega kmeta je bilo stanje krave še slabše. In mu je dal nov nasvet, kaj naj naredi s to kravo. Potem je prišel še tretjič, krava je bila že tik pred tem, da crkne, in ji dal še zadnji nasvet. In potem po naslednjem obisku pri kmetu je izvedel, da je krava crknila, in Edvard je rekel, joj, škoda, pa še toliko idej sem imel. To je podobno današnji situaciji pri nas. Skoraj mesec dni pa pol lockdowna, ta strožji del je zadnjih 2-3 tedne. Policijska ura, verjetno je to zaradi tega, ker ima virus to lastnost, da preko dneva je nekako potuknjen, po 9. uri se pa pokaže na ulicah in začne halati med meščani. Seveda, to so čiste nebuloze, neumnosti. Gospa Beovićeva in njen strankarski komandant Janez Janša razmišljata še o strožjih ukrepih, in sicer, da bi omejili gibanje na nekaj 100 metrov. Seveda, to virusa ne bo zaustavilo. Ljudje se pač nič ne naučijo iz zgodovine. Recimo, Ljubljana je bila med drugo svetovno vojno, med okupacijo fašistične Italije ograjena, zagrajena. Nihče ni smel ven iz mesta, razen če je imel dovolilnico, podobno kot danes. In ni jim uspelo. Ljubljančani so našli poti, kako nagajati Italijanom, kako jih smešiti, imeli so svoj radio, ilegalni, in tako dalje in tako dalje in tako dalje. Kako bojo pa šele en virus zaustavili, mi pa sploh ni jasno. Seveda, vso to paniko, ki je nastala zaradi covida, je sprožil najprej ta poznani nemški virolog Drosten, ki je naredil svoj PCR test za nov koronavirus, čeprav ni imel nobenih znanstvenih podatkov o tem koronavirusu. To moram večkrat poudariti. In on je že kar našel svoj PCR test. Vemo, da je ta PCR test popolnoma zgrešen. Zdaj pa Janša razmišlja o tem, da bi celotno populacijo Slovenije testirali z hitrimi testi, to so tisti na antigene, ki seveda so še manj zanesljivi od PCR testa. V načrtu je tudi, da bi ta PCR oziroma ta hitri test izvajali pred trgovinami. Torej, ko hočemo stopiti v trgovino, bomo najprej morali narediti test. In če smo negativni, lahko vstopimo v trgovino, drugače ne bo tega. Torej, kaos je totalen. Včeraj je Počivalšek v Studiu City izjavil, da smo mi krivi za to stanje. Politiki so krivi zgolj v tem segmentu, ker nas niso znali prepričati. To je to. Mi smo krivi, politika je pa samo v tem kriva. Škoda, ki nastaja, je večplastna. Ne samo zgolj v denarju. Čeprav je Slovenija že v minusu kakih 5 milijard evrov. Ta kriza ima še druge posledice, kot je izguba delovnih mest, zapiranje espejev in tako dalje. Napovedi so res katastrofalne in te so realne. Toda očitno je tu neka druga agenda. Prodaja PCR teste, prodaja hitrih testov. Zadnjič je bilo na televiziji, kako v UKC-ju tiste
učilnice izdajajo kar tako poprek, brez kakšnega natečaja, najvišja vsota je bila 900 000 evrov. Torej, tu je velik interes mnogih v zdravstvenem sistemu. Čudi pa me, da v Sloveniji ni intelektualcev, ni, razen redkih izjem, zdravnikov, ki bi se zoperstavili temu, kar se dogaja, kajti nobene znanstvene podlage ni za lockdown. Angleški zdravniki so naslovili pismo na ministra za zdravje, da pokaže dokumente, ki govorijo o tem, da COVID-19 obstaja, oziroma ta SARS-CoV-2, in kje so pač razlogi za njihov lockdown. Vendar jim je ministrstvo pošteno odgovorilo, da teh znanstvenih dokazov ni. Pri nas je politika pač politika, govori se o neki novi vladi, ki naj bi bila, čeprav, kar se mene tiče, to bo rečemo eno in isto, mogoče bo manj teh izgredov, ki jih počne Janša ves čas s temi tviti in zastavljanjem predstojnikov, direktorjev muzejev in tako dalje, ne financira mest. Ja, to ni nič v primerjavi s tem, kar mi doživljamo. Luka Mesec in njegova Levica bi morala biti tista, ki bi dala glas, da se sliši proti tem ukrepom, da da neko alternativo, ki bi bila seveda utemeljena na nekih znanstvenih podatkih, ki obstajajo, vendar on se ukvarja z referendumom o ne nakupu orožja. Res je, da bo Slovenija zaradi tega nakupa orožja vsako leto dala kakšnih 100-200 milijonov evrov več za vojsko, to, da to ni nič v primerjavi z gospodarsko škodo in še drugačna škoda. Recimo, podatki iz Amerike pravijo, da je letos v ZDA umrlo 24% več mladih ljudi. Da so vse te številke glede COVID-19 pretirane, da so zgoljufane, je že dokaj jasno. John Hopkins inštitut je objavil neko študijo, ki govori o tem, da je v bistvu ta število excess death, kot se reče, se pravi nadpovprečna smrtnost, da je dosti zgoljufana. Vendar so ta članek že kmalu umaknili s spletne strani. Vidite, tukaj se dogaja hude stvari, manipulacije. Kot sem že povedal, recimo, kadar človek umre zaradi raka, se pravi, če je rakov bolnik, se v mrliški list napiše, da je umrl od raka, ne pa recimo od pljučnice. Čeprav rakavi bolniki redko da umrejo od samega raka, umirajo od drugih spremljajočih bolezni, ki so ponavadi tudi posledica načina zdravljenja. V primeru COVID-a to ni. Če ima človek rak in je pozitiven na PCR test tega Drostana in če umre, je potem seveda to žrtev COVID-a. Se pravi, tu je neka agenda, ki hoče spraviti ljudi še v večjo paniko. Po drugi svetovni vojni, ko so Američani in kasneje še Rusi razvili atomsko bombo, je bil svet v strahu, kajti atomska bomba lahko izniči celotno človeštvo. Toda čez nekaj časa, po nekaj letih teh tenzij, so se le nekako sporazumeli, da do takega spopada naj ne bi prišlo. In živimo še vedno v tem času. Atomska bomba je pa v bistvu preprečila tretjo svetovno vojno, se pravi vojaški spopad. Vendar imajo zdaj še hujše orožje in to je nevidni virus, nedokazan in nevidni virus, ki nas ogroža celotno človeštvo. Čeprav sem zadnjič v nekem videu povedal, da recimo te države, ki so blizu ekvatorja, plus Kitajska, skupaj tvorijo
3 milijarde ljudi in imajo vsi skupaj slabih 19 tisoč mrtvih. Hongkonška gripa, ki je bila leta 1968, potem naj bi bila še 69. leta, je po podatkih WHO-ja terjala od 1 milijona do 4 milijone žrtev. In to po vsem svetu. Takrat ni bilo nobenega lockdowna, pač ljudje smo navajeni, da gripa vsako leto terja svoj davek. Pljučnica, atipična pljučnica, kar COVID v bistvu je, ali pa je to mogoče tudi samo oziroma posledica bolezni krvi, in ko taka bolezen je moramo sprejeti. Moramo najti način, kako ublažiti posledice, kako izboljšati načine zdravljenja in tako dalje. To, da očitno te volje ni, predvsem pri politikih in teh, ki so v teh kriznih štabih tako imenovani. Kot sem že rekel, panika je sprožila Trosten, potem je sledila dodatna panika, ki je sprožil veliki angleški znanstvenik Ferguson z Imperial College, ki je napovedal samo za Švedsko, da bo do konca junija umrlo 100 tisoč Švedov od COVID-19. Tudi kandidat za NIJZ, moj bivši šolec Milan Krek, je na tem zaslišanju podal tako številko, da bo v Sloveniji že v tem prvem valu, ko se še ni govorilo o drugem valu, umrlo 40 tisoč Slovencev od COVID-a. Vemo, da jih je umrlo tam nekako 130-140. Torej, vidimo, ves ta strah, ki ga oni povzročajo, ima nek namen. Kot pravi veliki srbski poznani zdravnik dr. Nestorović, to je en velik socialni eksperiment. Nekdo, ne bom ugibal, kdo so ti ljudje, nas preizkuša. Hočejo videti, do katere mere nas lahko privijajo. Očitno nas lahko kakor hočejo. Nihče se ne upre temu. Sicer zunaj obstajajo, še v naši soseščini, na Hrvaškem, v Srbiji, zdravniki javno govorijo o nesmiselnosti teh ukrepov, lockdowna in tako dalje, pa v Avstriji, pa v Nemčiji, pa v Angliji, pa v Avstraliji, pa v ZDA in tako dalje. Poznana je Barringtonova, Great Barrington Declaration, ki so jo ustanovili največji, še enkrat poudarjam, največji virologi tega sveta. To je ta zdravnica dr. Gupta iz Oxforda, potem imamo iz Cambridgea, imamo Stanforda, imamo Nobelove nagrajence in vsi ti govorijo, da so ti lockdowni totalni nesmisel, ki bo in že povzroča večjo škodo, govorimo o zdravju, s temi ukrepi, kot pa je sama posledica te, recimo, gripe. Vendar naši mediji o tem ne pišejo, niti tega ni na televiziji za videti. Vemo, da D-vitamin, cink in tako dalje, da zelo pomagajo pri izboljšanju stanja obolelih, vendar protokol je še vedno isti, se pravi uporaba neuspešnih zdravil in nevarnih ventilatorjev. Zato se ni treba čuditi, če imamo zdaj v jeseni višjo smrtnost, kot bi bilo normalno, kajti protokoli se ne prilagajajo znanosti. Kam se to pelje, je težko napovedati, vem pa samo to, da ta norost se ne bo tako hitro nehala. Zdaj vsi govorijo o tem cepivu, to cepivo je popolnoma nepoznano, ni preizkušeno na živalih, obstajajo celo
gensko cepivo, ki ga Pfizer razvil. Kaj bo iz tega, mi ni jasno. V razmislek vsem, ki še vedno verjamete v te bajke, v te strahove, začnite misliti svojo glavo. Kot je napovedal Nikola Tesla, je največji genij. V bodočnosti bo človeštvo imelo majhno škatlico, kjer bo vso znanje tega sveta v tej škatlici. In danes imamo, temu se reče smartphone, vendar ga ne uporabljamo pametno, ampak ga uporabljamo za selfije. To je naš način življenja, da delamo selfije. Namesto, da se pozanimamo, da se informiramo. To vse obstaja v tej majhni škatlici. Samo poiskati je treba.